V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha, amen, hvaljen Jezus. Torej, naš Gospod Jezus Kristus pravi, jaz sem dobri pastir. Kar ne pomeni, obstajajo slabi pastirji, obstajajo tudi hudobni pastirji, zlobni pastirji. Obstajajo tudi najemniki, obstajajo celo taki, ki bi se jim reklo plačanci, v smislu mercenarji so tudi tisti, ki grejo mercenaries, grejo tudi po svetu se boriti v neke vojske, neke vojne, tako da tudi to bi bilo. Tako da to obstaja in obstajajo tudi volkovi, seveda, ki se tudi preoblečejo v ovce, Zdaj, koliko sem videl jaz preoblečenih ljudi v New Yorku, je drugo vprašanje, Zelo čudnih, ki v Sloveniji in Evropi niti se jih ne toliko vidi, ampak tam se jih vidi. Tako da, če bi želeli tja iti v tisti smeri in tako, ne bi ravno priporočil človek, ampak dobro. Torej imamo to podobo dobrega pastirja. Zdaj, če se vzame besedo kalos, je to še marsikaj dobrega zraven. Tudi lepi pastir, tudi tisti, ki je resnični in vse tisto, kar je zraven. Tisti, ki daje tudi celoto, ki daje vse. In zato tudi dobri pastir da vse svoje življenje. Torej, povzeto o tem, kdo je Jezus oziroma tudi kaj je naredil za naše duše. Gremo malo po patru Gabrielu od svete Marije Magdalene. Najprej, kdo Jezus je, seveda. Starozavezna navezava, vemo, Ezekiel 34, tam je zlasti dobro opredeljeno, dobri pastir, Bog je tisti pastir, jaz sem dobri pastir. To ni samo neka metafora, kot bi rekli danes mnogi profesori, ker temeljijo pač na nekih demitizacijah in takih stvareh, ampak se poistoveti z Bogom. Jaz sem Bog iz stare zaveze tudi že. Tisti, ki je govoril Mojzesu in tako. Navadno namreč Boga kot Jahveja poistovetimo s samim Kristusom. Imamo dostikrat Elohim, torej ta stvarnik, ta pravični Bog in tako naprej, kot Bog Oče, potem imamo Jahve, kot ta razodeti Bog, ta usmiljeni Bog, ta, ki je govoril, torej, ker je govoril, je tudi beseda z veliko začetnico, logos tudi v grščini in tako, ki je Kristus, in imamo Božjo navzočno šekina, ta senca Božja, dim, oblak, ogenj in kar je še takega, se pravi Sveti Duh. Torej, Sveta Trojica je med vrsticami že skrita v stari zavezi navzoča. Tako, torej Bog sam, pastir Izraela, Jezus reče, jaz sem ta pastir, torej jaz sem Bog, ki je prišel. Še ena starozavezna podoba več, ki kaže na Kristusa. On je Božji sin, odrešenik, Bog sam, ki se je učlovečil in je prišel na svet. In že to, seveda, je bilo veliko ponižanje, da se je učlovečil. Že s tem je dal nekako svoje življenje, ker človek sam kot tak ne more si dati življenja, ne more si dati rešitve za zlo in za greh v svetu, tako da te stvari. In kot dobri pastir je naredil to ogromno delo zaradi nas, ljudi, in zaradi našega zveličanja, kot bomo izpovedali v veroizpovedi. Že Ezekiel sam seveda obsoja tudi slabe pastirje, sicer so bili to legitimni pastirji, so bili pravi pastirji, ampak so bili slabi pastirji. In zlasti misli vse duhovne voditelje Izraela.
Zaradi tega, kot večni veliki duhovnik, je postavil naš Gospod duhovnike in pastirje nove zaveze v svojih apostolih in po njih, ker pač ti pastirji stare zaveze ga niso sprejeli. Torej je moral postaviti duhovnike nove zaveze. Če ne bi pač njih postavil kot duhovnike nove zaveze, bi rekel, ok, stvar se lepo nadaljuje. Ampak vseeno se stvar nadaljuje, samo z novimi duhovniki, ker pač stari niso sprejeli, niso bili vredni in tako naprej. Bog pravi, jaz sam bom pasel svoje ovce, torej poskrbi za to, da bo paša za ovce, da bodo pasene te ovce, ne? Da bo paša za dušo, kot bi rekel božji služabnik Baraga, ne? Tako dušna paša. Postavil bom enega pastirja Davida, torej Kristusa spet, ne? Ta kristološka napetost, bi rekli cerkveni očetje, torej ta starozavezna obljuba odrešenika. Pravi pastir je ves za svoje ovce, dobri pastir. Njihovo življenje, njihova hrana, njihova varnost, vse je popolnoma v njegovih rokah. Bi rekli ljudje, ma ne, saj imamo, ne. Duhovna hrana, seveda. Duhovna varnost. Duhovno življenje, to je tisto. Na koncu pa seveda celotno življenje. Ampak tisto, kar nam na koncu da to celotno življenje, življenje v polnosti, pa tudi kolikor je mogoče že v tem življenju na tem svetu, je seveda duhovno življenje, božja milost. Torej to. Če je tako pastir dober, se pod njegovim varstvom nimajo česa bati in jim ne bo ničesar manjkalo po psalmu 22, kot je tradicionalno štetje. Jezus je pravi dobri pastir par excellence, bi rekli, ne? Ne samo, da ljubi in hrani svoje v človeškem smislu, čemer lahko beremo seveda tudi v evangeliju, ker je imel ljubezen do ljudi, zlasti do tistih, ki so bili bolni, slabotni, zatirani in tako naprej. Je tudi jih hranil s človeško svetno hrano, tudi to, ampak tudi še več kot to. Da svoje življenje za ceno svojega lastnega življenja. In to je ključni poudarek. To je bila ta cena, ki jo moral plačati. Ali ni Kristus moral tega trpeti, ne? Pravi učencema na poti v Emaus. Eden je bil, kot vemo, Kleopa, ne? Njegova žena je bila tam pod križem, Kleopova Marija. Ne? Najprej pride z učlovečenjem, smo rekli, Božji sin na zemljo iskati ljudi, ki so se podobni razbežanim, tavajočim ovcam oddaljili od staje, so se izgubili v temni dolini greha. Prihaja kot presveti pastir, ki se, da bi bolje pomagal svoj čredi, ne boji tudi z njo deliti njene usode. To je to učlovečenje, ne? Torej tudi to usodo je delil z nami. Tudi to človeško trpljenje in smrt, tudi to je delil z nami. Ni imel greha, je pa prevzel nase vse naše grehe vseh časov. Zato tudi krvavi pot, zato tudi vse tisto trpljenje, tako ogromno, veliko in tako dalje. Ne? Ko pravijo, da ni bilo žrtve, daritve na veliki četrtek, še kako je bila. Ne? Tako da te stvari in tudi pri zadnji večeri je bila daritev volje, ki je najpomembnejša pravzaprav, vse ostalo pride hkrati z njo. Ne? Zato. Tako da sveti Peter v pismu danes nam pravi, predstavlja Kristusa tako, dejanju, da nas naloži naše grehe, da bi nas ozdravil s svojim trpljenjem. Po njegovih ranah smo bili ozdravljeni, on sam je nosil naše grehe na svojem telesu, na lesu križa,
da bi mi mrtvi grehu živeli za pravičnost, ozdravljeni ste bili po njegovih ranah. Kajti bili ste kakor tavajoče ovce, zdaj pa ste se vrnili k pastirju in nadzorniku ali škofu svojih duš. Episkopos, ne? Nadzornik. Zato sem napravil dobesedni prevod tega stavka svetega Petra. Imamo nadzornika, imamo škofa. Ne? Torej, da lahko primerjamo. Jaz sem dobri pastir, je rekel Jezus. Za svoje ovce dajem tudi življenje. Bogoslužju velikočnega časa cerkev ponavlja to zadevo. Vstal je dobri pastir, ki je dal življenje za ovce, za svoje ovce in se je pustil smrtiti za svojo čredo. Kako bi se moglo torej bolje povzeti vse delo odrešenja? Še veličastneje se to pokaže iz Jezusovih ust. Slišimo, prišel sem, če bi nadaljevali z branjem 10. poglavja Janeza, da bi imeli življenje in ga imeli v polnosti ali v obilju ali v izobilju. Torej polnost življenja. In lahko bi rekel vsakemu od nas, kaj bi pa jaz moral še storiti zate, kar nisem storil. Ne? To so ta Izaijeva očitanja, ne? So še druge stvari, ampak to tudi. Naša velikodušnost, da se dajemo njemu, posledično bližnjemu, bi morala imeti mejo postavljeno v Kristusovi meji. On ni imel meje in ni imel mere. Dal se je ves za nas do zadnje kaplje krvi. In vemo iz njegove prebudene strani so pritekli sveti zakramenti, je rojena sveta cerkev. Torej je prišla milost Božja, Božje življenje. Jezus pravi tudi, poznam svoje ovce, moje ovce poznajo mene, kakor oče pozna mene, jaz poznam očeta. Ne gre za enakost, gre za podobnost, ampak vendarle je to lažilno, je veličastno. Vidimo, Jezus primerja svoje odnose znotraj svete trojice, ne? Z odnosi, ki je imel tudi jih s svojimi učenci oziroma z vsemi, ki jih je srečeval. Kakor je on z očetom in svetim duhom tudi, ampak to je posledično, to je povzeto, tako tudi do nas ljudi. Tudi pri zadnji večeri je dejal, kakor je oče mene ljubil, sem tudi jaz ljubil vas. Kakor si ti oče v meni in jaz v tebi, naj bodo tudi oni v nama eno. In tako naprej. Tako da med nami, ki smo ovce, čeprav eni so rekli, da niso ovce, ampak dobro, njihov problem. Če niso ovce, so kozli, tako da ne bojo. Med nami ovcami in Jezusom, našim pastirjem, ne obstaja samo nek odnos, da se poznamo, ampak tudi ljubezen, ki gre do konca, ki se daruje in ki je tudi skupnost življenja. Torej podobna tisti, ki je med očetom in sinom v sveti trojici. In smo poklicani, da to uresničujemo tudi mi z našim Bogom najprej, ne, seveda to, da je to tako globok odnos, da nas napravi še bolj deležne njegove notranje biti, njegove svetosti in vsega, kar Bog je. Ne. In po milosti, veri, po ljubezni, ki nam jih je dobri pastir pridobil, mi pridemo do tega odnosa z Bogom, to tako vračamo. Temu, kot krepost se temu reče vernost, ne, religio bi bilo v latinščini, vernost, to nam sveti 50 lepo v katekizmu pove, ne. Ti tako živiš svojo vero, da vračaš Bogu, da mu daješ tisto, kar mu gre, ne. To je ta vernost, religioznost, ne, ampak imamo lepo besedo vernost v slovenščini, tako da to. Milost nam daje po sveti pokori, po Evharistiji, ampak mi sodelujemo seveda
da se posvečujoča milost še veča. To je ta pravičnost, to je to opravičenje, to je to zadoščenje in tako dalje, ne? Torej, povečevanje posvečujoče milosti. Ne? Da ne bi samo izgubljali posvečujočo milost, kar večinoma žal delamo, ampak da bi jo ohranjali, kolikor je mogoče, in se borili še naprej, da ne bi imeli niti malih grehov in grešnih navad, ampak da bi bili brez tudi tega, da bi bili popolnoma v njegovi milosti, da bi čim več pridobili si te milosti posvečujoče, kolikor je le mogoče na tem svetu. Ker smo na poti svetosti, normalno. Ne moramo se ustaviti, moramo delati naprej. Ne? Torej, boriti se proti vsem grehom, tudi malim, da postajamo bolj in bolj sveti, pod svetosti, pod popolnosti, je rekla sveta Tereza Velika. Tako da to neko lepo intimno razmerje med pastirjem in ovcami, ljubečega spoznavanja drug drugega, vse bolj tudi Jezusa spoznavamo, tako intimno, da on pozna vsakega od nas, vsako ovco, kot smo mi, eno po eno, kliče nas po imenu, prepoznamo njegov glas in mu pokorno sledimo. Tisti, ki ne prepoznavajo Kristusovega glasu, torej, ki ne živijo po tem duhovnem življenju, ne živijo po svoji vernosti, ne, kar bi morali, seveda grejo za drugimi, ki jih imajo za pastirje, pa to niso, seveda. Vsaka duša lahko reče, Jezus me pozna, me ljubi, ne na splošni abstraktni način, ampak glede konkretnih zadev. Ve točno tudi druge stvari, kaj rabim, ne samo duhovno, tudi drugače. Tako da mi niti tisto ne bo manjkalo, samo moram zaupati. Jezus me ljubi, zato me kliče po imenu, me kliče, ko mi v molitvi odpira nova obzorja duhovnega življenja, mi daje bolje spoznati svoje lastne napake, tudi tako me kliče, in tudi pravi starši, vzgojitelji, prijatelji in tako nam tudi pri tem pomagajo. Nam povejo tudi, kot Jezus nam pove, kje je moja beda, me graja, starši me tudi grajajo, vzgojitelji, predstojniki in tako dalje. Ne? Tudi s tem je dobri pastir in me ljubi. Ne? Mama, ata in tako dalje. Ne? Tudi to, Jezus kot prvi. Ne? Jezus nas očiščuje tudi, ko je suhota, tudi, ko me tolaži, tudi, ko me spodbuja in tako dalje. Me vliva novogorečnost. Me kliče, ko mi daje čutiti potrebo po še večji velikodušnosti, da se še bolj dajem, kot mene zahteva tudi žrtev, mi deli radosti, še bolj v meni prebuja še globljo ljubezen do njega samega in seveda do Očeta v nebesih. Tako da tukaj je odnos ljubeče ovce, zna prepoznati glas svojega pastirja, mu vedno sledi. Vse drugo bi se dalo še tukaj ogromno povedati. Dobri pastirji, slabi pastirji in te stvari. To vse vemo, ampak zdaj ne bomo tle preveč nadolgo. Ne? Vemo pa, da zaradi tega, ker nam tudi cerkveni očetje lepo pojasnijo, pravi pastirji so tisti, ki seveda oznanjajo resnico, ki dajo svoje življenje za resnico, ki dajo svoje življenje za cerkev, za duše, ki iščejo zveličanje duš, ki hočejo jim dati vse tisto, kar je zares potrebno. Ne? Vemo, da so lahko samo tradicionalni pastirji, pravi nadzorniki, kot škofje, ne? Kot bi rekel sveti Peter, prav tako. Ne? In zaradi tega bomo zaključili in rekli, da pač bratovščina mora poskrbeti in v cerkvi dati takih pastirjev, ker sicer jih ne bi bilo. In zato tudi zaključujemo s tem, da potrebujemo nove 4 škofe, ki bodo posvečeni in bomo po njih
dobivali vse tisto, kar kot dobre Jezusove ovce potrebujemo. Mi se moramo pa seveda tudi odločiti, če se že pastirji za nas žrtvujejo, škofje, duhovniki in tako dalje, tudi mi moramo nekaj od tega narediti, ne se obnašati kot nek duhovni supermarket, kjer izberem samo tisto, kar mi paše, drugače pa ne bi bil pripravljen se iz nekih določenih razlogov odreči kakšnim zadevam ali se tudi kaj skregati in tako dalje. Ne? Pač vsak mora vedeti pri sebi. Ne? Rekel pater Marko, smo se malo pogovarjali, ne? Mi smo sprejeli marsikaj, ne? Krivičnega nase, tudi suspens in take zadeve, ne? Zdaj o veljavnosti in tako se da razpravljati. Verniki pa bi tudi nekaj od tega morali prevzeti, saj jih precej manj doleti od tega. Ne? Pak dobro, ne? Pač puščena je svoboda, potem ne vsak naredi kot ve in zna, samo tukaj pri bratovščini dobimo cel paket, drugot ne dobimo cel paket. Ne? Vemo, kako je problematično vse skupaj, da bi sploh kaj dobili. Za te stvari. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Hvaljen Jezus.